športne navdušenke in navdušenci, pozdravljeni v današnjem skoku. Našo današnjo oddajo bomo začinili s futsalom. V prvi državni ligi se še bije boj za najvišja mesta, za savski in posavski prvoligaš pa sta že sklenila tekmovanje. Z nami pa je danes predsednik posavskega prvoligaša KMN Sevnica, Uroš Gorenc. Pozdravljeni. Pozdravljeni. No, vi ste si morali obstanek v prvi državni ligi zagotoviti skozi dodatne kvalifikacije. Igrali ste jih proti ajdovskemu Kiksu, drugovrščeni ekipi druge lige. Vi ste osvojili 7. mesto v 8-članski slovenski prvi ligi. No, na teh dodatnih kvalifikacijah, na dveh tekmah, dve kar suvereni zmagi, predvsem veliko doseženih zadetkov, pa me zanima, kako močan tekmec je Kiks v primerjavi z drugimi prvoligaši. Ste pričakovali morda težje delo? Ja, prva tekma je bila kar napeta, naporna. Domači so zelo dobro organizirali tekmo. Uh-huh. Moram povedati, da tudi ekipa Kiks je zelo konkretno nastopala na tej tekmi in enostavno smo imeli v prvem delu smo imeli nekaj težav, v drugem delu, od 30 minut naprej, se je pa tudi poznala ta razlika v prve in druge lige, tako da smo na koncu zasluženo zmagali. Odziv gledalcev na povratni domači tekmi je bil dober? Odličen. Jaz se v te prilike tudi zahvaljujem vsem gledalcem. Bila je polna tribuna, tako da z njihovom še bilo vse skupaj lažje. No, vi ste sezono začeli malce slabše, potem v tem, ne bom rekel, spomladanskem delu, v drugem delu sezone ste se kar popravili, nanizali nekaj lepih zmag, se dvignili seveda tudi po lestvici, saj do tega 7. mesta, tudi priključili nekako točkovno sredini. Čemu pripisujete ta rezultatski dvig? Pa ja, mi smo dobili v drugem delu dve ukrepitve. Uroš Martič, ki nam je zelo veliko pomagal, in Jan Nečemer. Tako da je bil ta preskok, je bil kar potem, se je videl tudi na kakovosti, je bil boljši, agresivnejši. Tako da mi smo potem začeli se vzpenjati, ko smo doma presenetili Dobovec. In potem je šlo samo navzgorno, tako da je bilo super. Ja, ta zmaga, ne, proti ekipi Dobovca, ki vemo, da v zadnjih letih je dominantna na slovenski sceni, tudi v Evropi posega zelo visoko, ne, podira neke mejnike tudi za slovenske klube, da jih takole dobi klub, ki se bori za obstanek. Kako je prišlo do tega? Kakšna je bila ta tekma? Ja, tudi mi smo bili malo presenečeni. No. Bila je malo pauza, reprezentančna pauza je bila, mi smo, kot sem že rekel, mi smo malo boljše trenirali. Oni očitno ne, ali kakorkoli že. Mi smo jih presenetili na levi nogi, vse nam je šlo noter, njim ne. Golman naš je pobrano tiskali mogo in enostavno smo bili boljši nasprotni, kar so tam tudi čestitali. Ja, tudi ne samo 3 točke, dodatna doza samozavesti, tako, gotovo, ne, za ekipo premagati takšnega tekmeca. No, boj za obstanek pa ste bili z Mlinšami. Ne. To je klub iz te občine, kjer zdaj snemava, iz zagorske občine. 8-članska liga, kot sem dejal, 8-vrščeni, direktno v drugo ligo, 7-vrščeni v te dodatne kvalifikacije. Vse do konca je bilo napeto. Ne. Mlinšani so, mislim, da v zadnjem kolu zmagali, ste morali zmagati tudi vi. Ste to tudi dosegli, ohranili to točko prednosti. Kako ste gledali, kaj na to, koliko ste spremljali Mlinšane, koliko ste morda trepetali ob kakšnem njihovem gostovanju, ker niste pričakovali, da bodo točke, pa bi morda lahko bile, kako je bilo vse skupaj? Ja, trepetali smo, enostavno. Mi smo želeli ostati v prvi ligi in Mlinši so hoteli ostati v prvi ligi. Tako da enostavno smo se kosali z Mlinšami. Gledali smo, zanimivo bilo zadnja tekma v Sevnici, gledali smo vsi na računalnike, kako poteka tekma v Mlinšah, v Zagorju pravzaprav, kako poteka naša tekma. Mi smo skoraj bili prepričani, da bomo zmagali Kikse tudi doma, tako da nam je štela samo zmaga in enostavno smo bili malo bolj srečnejši. Ob tej prilike pa tudi čestitam Mlinšam za enakovreden boj, za fair tekme. Moram še nekaj povedati, da ko je Mlinše prišlo v Sevnico na gostujočo tekmo k nami, je bila polna dvorana in bilo je tako pravi gušno igrati. Ja, se Mlinše, ne, imajo to neko najprej malo nogometno, v zadnjih letih tudi futsalsko tradicijo, ne, eno tako okolje, ki zelo srcem delajo. Je pa to seveda manjši kraj, manjše okolje, je seveda težko ostati v prvi ligi. Kaj pa vaš igralski kader?
Kakšen je pravzaprav, umenili ste Uroša Martića, ne, tisti, ki spremljajo futsal ga. Jana Čemer. Jana Čemer tudi, ne. Kakšen je sicer igralski kader, odkje prihajajo fantje, so bolj domači pred videom? Bolj domači so, imamo nekaj iz Krškega Brežnega konca, drugače pa fokusiramo na domače igralce, tako da je to en tak plusno, da tudi gledalci radi pridejo na tekme. Ja, potrebujejo pa ti fantje najbrž kakšnega izkušenejšega. Ne? Absolutno, tukaj imamo Sebastiana Drobneta, kapitana. Enostavno kapo dol, ker on res je entuzijast na kamenosevnici Borise, tako da je ima zgledno, zgled lahko drugim. No, omenil se osemčlanska liga, ne? Ker tako specifično tekmovanje, trikrožni ta ligaški sistem, v preteklih letih recimo smo imeli recimo tudi Litija, pa Dobovec, v zadnjih letih je Vrhnika nekako prevzela to vlogo izzivalca, tudi kakšen drug klub, ne, posega po vrhu. Kakšna je ta izkušnja v tej osemčlanski ligi? Vam je všeč to tekmovanje? Malce bolj skoncentrirano, malce bolj kakovostno vse skupaj? Bi si želeli morda več klubov? Kako gledate na to? Je naporno, je pa velik izziv. Ne. Enostavno, če ti igraš, tako kot sem že zanič rekel, za nič, da igraš za sedmič nekako okolo, enostavno, eni imajo več finančnih sredstev, mi jih nijemo toliko kot drugi, tako da je en tak izziv in trpeli smo celo sezono, na koncu pa pač uspeli. No. Bi si želeli morda več klubov v prvi ligi ali vam ta format ustreza? Želeli bi si 10 klubov, ampak zdaj je taka situacija, kakršna pač je, nogometna zveza se je tako odločila, tako da mislim pa, da v bližnji prihodnosti apelira na to, da prije 10 klubov v prvi SFL. No, če govoriva o tem številu klubov, ne, vemo, mali nogomet je v Sloveniji, skoraj da religija, ne, za rekreativce, amaterje, tudi za profesionalce, ogromno malo nogometnih lig, trim lig, ne, rečemo tu za Savo, imamo ta ligaški sistem, že ne vem koliko desetletij se igra veselo, no, da bi se pa odločili za futsal, tudi tisti klubi, ki so morda malce bolj organizirani, malce bolj tradicionalni, kakšne društva, do tega pa ne prihaja. Ne. Tudi recimo imamo to drugo ligo, ki tudi ni ravno polno številna, drugih državnih tekmovanj futsalskih pa ni. Zakaj mislite, da se več sredin, kot so recimo Mlinše, ki imajo neko tradicijo malega nogometa, zakaj se več manjših sredin ne odloča, da naredi futsal klub? Vi kot predsednik futsalskega kluba gotovo dobro veste, kakšne izzive to prinaša, pa mi povejte, kaj so te glavne težave, kaj so te ovire, zakaj se torej več teh sredin ne odloči za ta korak? Prva težava je to, rabiš finančno konstrukcijo. To ni dovolj, da igra samo občinsko, regionalno tekmovanje, ampak ko narediš en preskok, tudi ko greš v drugo ligo, rabiš tu treninge, rabiš enkrat, dvakrat na teden, da treniraš, da se sestaviš, da greš na gostovanja po celi Sloveniji in tako naprej. Tukaj je vse povezano z denarjem, s financami in tako da enostavno potem pa, ko imaš pa prvo ligo, je pa še enkrat več izziv, iščeš od sponzorjev denar in tako naprej, tako da eni smo manj uspešni, eni bolj, tako da borimo se. No. Jaz mislim, da se celotni futsal sistem v Sloveniji se bori s tem, tako da jaz vsakem, ko se za to odloči, jim čestitam in tako da je to en tak izziv napor. Dobovec, ne, napovedujete obranitev naslova in kdo bi lahko povzročal največ preglavic? Tukaj je zanimivo. Ja, Dobovec je favorit, absolutno je favorit. Ne. Ima tudi strokovnost, ima tudi finance, ima tudi igralski kader odličen. Ima odličnega trenerja Morinja, priznani hrvaški strateg. Bo zanimivo. Tekma, mislim, da bo tole zanimivo. Siliko Metaloplast. Vidimo, da prvo tekmo je zmagal Siliko doma 2-0, ampak je bilo tam nekje do 30-35 minut zelo izenačeno. Ampak potem je tako, kdo da prvi gol, potem je tudi mal prednosti in na koncu tudi bolj sreče in na koncu tudi zmagajo. Ja, kaj pa se je igral v seriji, ne, na večje število zmag. Na tri tekme. Ja, tako, na tri tekme je to potem tudi kakovost ponavadi, ne, prevlada. Tako, ja. No, ko smo pri teh klubih na in boju za vrh, Litije letos ni. Vemo, lani so izstopili iz tekmovanja, vodstvo kluba se je odločilo, kot se je odločilo, nekateri so to odločitev razumeli, drugi pač ne. Vemo, kaj Litija pomeni, ne, v slovenskem futsalskem prostoru, to je, mislim, da desetkratni državni prvak, ne vem koliko pokalnih naslovov, ogromno reprezentantov je šlo skozi ta klub in
prav vse Unica, ne, nekako tudi na koncu 90-ih oziroma še malce kasneje, je srečanje med Sevnico in Litijo je veljalo nekako za slovenski El Clasico, posavsko, za savski derbi. Kako gledate na to, da Litija ni več in vi kot delavec v futsalu, ker vem, da ste že dolgo v tem, kako boleče izguba je to za slovensko futsalsko družino? Zelo boleče. Zelo boleče, posebej mi, ko predsedniki klubov in tako naprej, je žalostno, da ni več Litija. No. Jaz sem bil zelo žalosten, da so se za to odločili. Imeli so svoje razloge, seveda. Tako da pogrešamo pa ta, tako kot smo imeli posavski za savski derbi. Rekel sem že zadnjič, ljudje prihajajo na tribune, tako letijo, tako kot v Sevnico. Tega gušta zdaj ni, no, in upamo in žele je, da se enkrat vrnejo. No. Z Mlinšami pa najbrž ne še ni dovolj dolga tradicija, da bi bil ta naboj derbija, ali pač? No, je kar. Leto smo imeli tri tekme, enkrat mi uspešnejši, enkrat oni. Super, enkratno, za nas je to enkratno, tudi to je čar tega, da prihajajo gledalci in da uživajo v tem. Ne? Ja, gotovo, več derbijo bi si želeli. Absolutno. Imeli smo tudi v Zagorju GIP Beton MTO, takrat tudi državni prvak enkrat, ne? In ta srečanja z Litijo, ki je tule zelo blizu, ne? so bila tudi kar vroča. Mlajše selekcije v vašem klubu, povejte mi, katere selekcije imate in katero velja posebej izpostaviti? Imamo selekcije U13, U15, U17, tri selekcije imamo od zadnje. Potem imamo še od spodaj, od 1. do 4. razreda nogobikce, kjer imamo tam približno 100 otrok. Dobro delamo, vsi trenerji odlično sodelujejo z otroki, starši in tako naprej. Letos bi izpostavil U17, kjer smo bili tretji v državi. Izpostavil bi tudi, da ne bom kjerga pozabil, vse trenerje, s tem, da Denis Poljanc je letos, ko je imel tu U17, izredno kakovostno delal. Tako da imamo perspektivo, imamo za naprej, to treba zdaj sem graditi. Jaz, ko sem prišel v klub, mi je bilo pomembno, da začnemo od spodaj delati na vzgor, zato je, ker če ni, mlajši selekciji na koncu enkrat članov ne bo več. Tako. In to je pomembno. Ja, vse tri selekcije tekmovalne niso tako male za futsalski klub. Ti nogobikci to poteka kaj v sodelovanju s šolami ali imate svoje krožke? V sodelovanju s šolami in svojimi krožkami. Mi potem naredimo 3 do 4 turnirje na let in potem imamo teh 6 podružnih šol oziroma 5. In potem se na vsake 2-3 mesece dobimo, odigramo, povabimo starša, tako da podelimo vsem otrokom, podelimo medalje. Tako da v tem priliki tudi hvala vsem sponzorom, ki to prispevajo, tako da super je. Ja, 5-6 podružničnih šol, ne? Kar lepo število, ja. Ja. Pa pomaga tudi to, da v Sevnici, ne, velikega nogometa ni prisotnega, ne, in lahko poberete vse fante in tako. Tudi dekleta, ki tako. Radi brcajo žogo. Vizija za prihodnja leta, ne, vi ste predsednik, zdaj če vam rečem, KMN Sevnica 2030, 2035, ali pa če greva malce bolj kratkoročno, kaj je tisto, kar bi si res želeli, če bi vas zdaj vprašal, nekaj bi moral izpostaviti? To zadevo bi pa res želeli dvigniti na višji nivo. Vem, da je vse povezano z denarjem, ne? Ampak kaj bi recimo z denarjem, kaj bi zgradili, kaj bi kupili, kaj bi naredili? Višji nivo, člansko ekipo še bolj konsolidirati, jih bolj finančno podpreti, da se lahko kosamo med prvih 5. To mi je meni osebni cilj za naprej. Upam, da nam uspe skupaj z upravnim odborom in s temi entuzijazmi, ki ljudje delavci delajo v klubu. To je želja za naprej. Ne bom dolgoročno 2030, 2035, ker to je predaleč. Dajmo reči, naslednjo 3-4 sezone bi se pa že mogoče malo mogli pokazati, kam sodimo in tako naprej. No. Ja. Gotovo, ne, saj sevniški futsal ima tradicijo, ima kaj pokazati in gotovo je v tistem koncu tudi kar nekaj talenta. Tudi sam sem igral s kakšnimi fanti, sicer veliki nogometci iz tega konca. Vem, da so tam dobri nogometaši in futsalisti. Uroš Gorenc, jaz se vam zahvaljujem za obisk v našem studiu. Zahvaljujem se vam, da ste malce več povedali v klubu, se gotovo slišimo in vidimo še ob kakšni drugi priložnosti za danes. Pa še enkrat hvala in vse dobro. Hvala tudi vam in hvala za sodelovanje. Tako, to je bil pogovorni del Skoka, kratke reklame, nato pa sledijo naše novice, tako da Dolinca pustite pri miru.